naši umetniki pred mikrofonom. Marjan Manček že desetletja ustvarja kot karikaturist, ilustrator in filmski animator. Ilustriral je več kot 200 slikanic, nekatere med njimi so prava slovenska klasika, naprimer Mojca Pokrajculja, Pedem pet in Kozlovska sodba v Višnji gori. Nedavno je prejel nagrado Saša Dobrile za življenjsko delo na področju animacije, ki jo podeljuje Društvo slovenskega animiranega filma. V oddaji Naši umetniki pred mikrofonom lahko prisluhnete pogovoru z Marjanom Mančkom, ki je nastal leta 2017, ko je prejel nagrado za življenjsko delo na 12. slovenskem bienalu ilustracije. Z njim se je takrat pogovarjala Aleksandra Saška Gruden in ga najprej vprašala, kako se je vse skupaj sploh začelo. Risa sem rad že od samega začetka, ko sem se srečal s svinčnikom, ne? In pa še prej, ko sem s prstom po snegu risal pa po pesku, po teh, ko še niso bile asfaltirane. Ampak potem v osnovni šoli me je pa kar prevzelo ta veselje do risanja in obranju knjig, pravljic, ki sem se jih sposojal iz mestne knjižnice v Novem mestu. Sem hkrati tudi sam ilustriral, pa tudi očetu, ki je pisal take šaljive pesmice in jih pošiljal svojim sorodnikom ob družinskih praznikih ali osebnih praznikih in sem jaz to mu ilustriral. To je bilo že v osnovni šoli. Potem smo imeli pa na terasi bloka, blizu tam, kjer sem živel. Smo prijatelji tako pri 10-11 letih med počitnicami se usedli in risali stripe. To so bili tisti stripi, ki smo si jih enim drugimu kazali in gledali in se zabavali ob tem. Potem v srednji šoli mi je pa potem karikatura bolj prevzela in oče je nosil domov Pavliho, list za pametne Slovence se je tako reklo in ta karikatura me potem obdržala za mizo nekako in sem potem temu se bolj posvečal v tistem času. Ja. Zakaj karikatura? V bistvu je to podoba, ki se spogleduje z humorjem in tudi igrivostjo, bi lahko rekli. Igrivost je nekaj, kar vas potem spremlja verjetno vse skozi. Ja, ta igrivost je v meni bila pravzaprav sam zgodnega otroštva, ker sem se zelo rad igral in je mama mi rekla, oh, Marjan, ti boš revež, kar naprej se igraš. Ne, v tem smislu, to se pravi, rad sem se igral in seveda tudi s svinčnikom in potem tušem na papirju je bila to neka vrsta igra in to me je veselilo in to sem rad počel. Zakaj mi je potem tako to pritegnila karikatura? Ena plat je ta, da si na humoren način lahko nekaj pokazal in humor vsebuje tudi neke kontraste, ne, pa potem pretiravanje in očitno mi je to bilo blizu. Ne. Oče je tudi sam, kot sem omenil, pisal te šaljive pesmice in bil tudi mi imel smisel za humor, moram reči, da sem po njemu to podedoval. Zgleda, ne, medtem ko mama je imela pa bolj občutek, tako da se je uživljala v druge, pa doživeto pripovedovala mi pravljice in je to v meni ostalo nekako, ne, da sem potem imel tak en odnos do sveta, da sem ga občutil in hkrati na humoren način skušal ga prikazati. Prikazati skozi potezo, skozi risbo, to je neka najosnovnejša izrazna podoba, recimo v likovnem svetu. Kaj vas je pa napeljalo k temu, da ste prav uporabili to izrazno sredstvo? To me je napeljevalo to. Prvič, no, kot sem to druženje s Pavliho in kot sem rekel, tisto risanje stripov, ko smo otroci skupaj to počeli, je bila na nek način tisto moja osnovna šola. Višja šola je bila pa potem sodelovanje s časopisom tem tednikom Pavliho. Tam sem pa najprej poslal, že v gimnaziji, ko sem hodil v gimnazijo, sem poslal neke karikature, dobil odgovor in neka navodila, neko kritiko strani takratnega karikaturista in slikarja Franceta Uršiča mi je zelo lepo napisal in potem sem se potrudil, da
poenostavljanje, posebno karikatura naj bi bila enostavna, je pač stvar velikega dela in velikega znanja, preden to poenostaviš in prikažeš potem na preprost način. Ne? In tega sem se zavedal in se temu posvečal in to mi je potem, ko so mi objavili karikature, mi je bilo to vesele in potem se je nadaljevalo tudi v času študentskih let. Kot zanimivo, se niste odločili za recimo študij na Likovni akademiji, ampak na filozofski fakulteti. Ja, študiral in končal sem angleščino zgodovino, to je res, ampak ko sem bil absolvent, sem se skušal vpisati na akademijo, vendar me niso sprejeli, kljub temu, da sem dobil neko nagrado celo v Skopski galeriji karikature. Verjetno ni bilo ravno pravem stilu, da bi karikaturiste vzgajali, potem morda sem bil že preveč samosvojen že takrat. Ta samosvojost je dejansko bila spremljevalka že od začetka, verjetno pri vašem delu. A je bil kakšen vzornik pri risbi, pri stripu? Rad sem gledal ilustracije in risbe, tere karikature, ne, domačih avtorjev, pa tudi tujih. Maksim Gaspari mi je bil blizu, ne, pa Hinko Smrekar, pa potem Milan Bizovičar. Te ilustracije in njihove risbe sem rad spremljal, ali pa Mikija Mustra, njegove stripe, ne. Pa potem rad sem prebiral zagrebški tednik Plavi vjesnik, kjer je prinašal odlične stripe v tistem času, ne, ko smo mulci tako tudi sami potem se navdihovali ob njih in risali na terasi bloka. Potem seveda sem pa potem iskal neko svoj izraz, ne, in skušal biti nek res samosvoj. Kje je tista za vas najbolj samosvoja poteza, najbolj samosvoja pot? Težko bi rekel, kaj je moja najbolj osnovna poteza. Mogoče pač ta humorna predstavitev sveta, pa iskanje ideje, da res na, da brez besed povem nekaj. Ne? In v tistem času sem brez besed, veliko karikatur brez besed povedal. In tudi precej objavljal v študentskih časih, tako da sem še radijski urednik Branko Šemen mi je srečal enkrat pa tam na ulici v Ljubljani na Nazorju, se še spomnim, kdaj boš kaj za radio narisal, je rekel. Jaz sem rekel, velja, če bo brez besed. Skušal sem pa seveda nekaj, takrat sem bil bolj satiričen naravnan, ne, satirične risbe sem risal, te karikature, potem sem se bolj obrnil proti humorju. Ilustracija, torej risba, karikatura, strip, animacija, risani film, ta področja so pri vas enakovredna? Je katero, ki vam je bliža ali se eno z drugim napaja? Mislim, da vsak medij, ne, je posebne izziv zame. Ne. To se pravi, da težko rečem, da kakšnemu dam prednost. Seveda se pa recimo tudi animiran film bil odvisen od moje risbe, ki sem jih delal kot karikaturist. Ne. Pa tudi vplivi ilustracije so tu bile zdrave, ne, tako da so se in strip in animacija in karikatura so se tudi nekako združevali tudi v samo ilustracijo, ker sem pozneje, ne, po študiju in po končanem tem obdobju svojega življenja sem potem se bolj posvetil ilustraciji, posebno, ko sem še otroke dobil, ne. Kdaj je pa potem prišlo zanimanje za premikajočo podobo, animirani film? To zanimanje je bilo vse skozi v meni, še ko sem kot otrok gledal odlične filme zagrebskih mojstrov v kinu v Novem mestu. In me je skozi to nekako pritegovalo in željo sem imel, da bi jih oživel te moje risbe in te like. In potem šele tam okoli 30. leta sem naredil prvo svoj kratek film. Ne. Tukaj mi je žena Marta precej pomagala, ker mi je barvala te moje like. Tako da sva potem skupaj spravila kar nekaj filmov. Ob tem seveda sem pa tudi risal tako za knjige, pa za otroško periodiko, pa tudi kakšen strip zraven. Tako da sem bil kar polno zaposlen.
ker ste oživili svoje like iz ilustracije v risanem filmu. Kako se to zgodi pri vas, da lik oživite? Zanima me v bistvu vaše notranje razmišljanje, ko ga začnete spreminjati v premikajočo podobo. Če hočem jaz to oživeti svoj lik, ne? Prvič moram biti ta lik enostaven, se zavedam, da je to veliko dela, ker proces animacije zahteva ne samo to, da obladaš risbo, pa, ampak tudi gib in občutek za čas, pa tudi zvok ti gre v ušesa takrat, ko rišeš. Seveda, kakšen film sem naredil tudi na podlagi glasbe, ne, da je potem recimo Lado Jakša prej naredil glasbo, pa sem pa potem risal oziroma animiral na podlagi glasbe, da sem si razdelil te sekvence. Da pa lik oživim, moram imeti pa tudi neko zgodbo in ta lik pravzaprav me upelje v zgodbo, ne, v neko zgodbo, ali je to v stripu, ali potem v filmu. To je pa potem, koliko mi da, takrat se mi pač rojeva na papirju, to, ko skiciram, to ni tako, da bi šel v naravo ali pa nekam v avtobus ali pa tako, da bi mi tam padlo, morda kdaj pade kakšna ideja, ampak v glavnem vse te moje stvari se rojevajo na papirju v ateljeju. In ob tem, ko se recimo rojeva, lahko vidite že določen lik kasneje tudi v mogoče premikajoči podobi, ali na kak način se potem zgodi, da rečete, ta lik bi pa bil primeren, da se spremeni v animiranim film? To, ko sem recimo delal Hribce, to so pač ta prazgodovinski kremeniti Slovenci in ta družina Hribcev, sem jih najprej imel v stripu in potem je bila želja nekak, da bi res jih oživel. Ampak sem videl, da je eno je bila grafičen pristop, ki ga imaš, ko delaš strip, drugo pa je, ko misliš, kako bi ta film bil, posebno, če je to barvan. Potem sem moral to poenostaviti, lik z risbo nekimi konturami, potem naznačiti, recimo, kožuh, dajno mero, liko dajno mera. In seveda sem malo prilagodil, da je bilo potem nekak in meni sprejemljivo in upam, da tudi publiki. V bistvu ste pa naredili 24 avtorskih knjig. Jih je že čez 30. Še? Ja. Lahko, ja. Zdaj jih je že čez 30, ja. Avtorskih, dobro, neki so v stripu, nekatere so brezbesedne, nekatere so celo išle pri tujih založbah, mislim, ponatisneno je bilo, ne, drugi. Pač humor ne pozna meja, posebno likovni humor, ne, in očitno deluje to, če na duhovit način nekaj pokažeš, poveš, da to sprejmejo tudi bravci onkraj naših meja, ne. Veliko ste sodelovali tudi z drugimi avtorji. Je bilo tukaj recimo težko slediti njihovi ideji oziroma vsebini, ki jo je napisal nekdo drug? Kako je potekalo recimo takšno sodelovanje? Običajno mi je tako bilo, da je ali se je avtor sam obrnil name in želel potem, da mu jaz ilustriram njegovo delo, največkrat pa urednik tisti, ki mi je posredoval besedilo. In se z avtorjem sploh nistva videla, ne sodelovala in jaz sem naredil po svoje, on je bil že prej po svoje, jaz sem pa izhajajoč iz besedila ustvaril pač neke podobe in v glavnem mislim, da so bili ljudje, avtori to zadovoljni, ne, tako da danes Zajc vem, da je želel, da mu ilustriran njegove pesmi, potem Niko Grafenauer želel, da pedem peda in tako, potem ko sem že pokazal nekaj, že dokazal se, da se zmorem oživeti v neke druge svetove. Ne. Se je pa tudi zgodilo, da sem pa jaz nekaj narisal že prej, pa so potem drugi avtori na moje risbe skovali neke pesmice ali pa tekste. Ne. Celo dve pobarvan, ki sem naredil tako v začetku do domačih živalih, pa v cirkusu in ene je opremil potem Tone Pavček s svojimi verzi, drugo pa Dane Zajc. In mi je bilo všeč fajn, da je tako prišlo do tega. Vse se je ponatisneno je bilo to pred leti, zdaj se je že verjetno pozabljeno, ampak se še zgodi, kdaj, da
jaz kaj narišem ali pa tako malo pripravim, da potem avtor, besedni ustvarjalec to dopolni. Ste pa nekako delali tudi v tridimenzionalnem, recimo, prostoru. V lutkovnem gledališču ste ustvarili like. To je pa zopet dodatna, recimo, dimenzija. Ja, to je en poseben izziv, ampak v bistvu sem jaz le naredil to likovno zasnovo na papir, še zmeraj to bilo likovno zasnovo na papir, medtem ko izdelovali so, recimo, Kozlovsko sobo v Višnji gori, so potem pa v lutkovnem gledališču, ne, v tehnični delavnici so potem pripravili to dokončno podobo, ne, medtem ko jaz sem pa le zasnoval, tako kot tudi, recimo, Radovednega Tačka, ki je nastopal potem v seriji televizijski znani za otroke vrsto let. Je pa to zahtevnejše za mene, nekak, jaz se niti z volumnom niti ne izražam, ne, lahko pač dam neko pač vizualno podobo svojo, kot se predstavljam, ampak moram reči, da tukaj nisem tako se izživel, kot se izživljam v sami risbi in v dveh dimenzijah. Risba in dvodimenzionalni prostor sta v animiranem filmu, v drugi obliki oziroma dodana je neka druga dimenzija, torej pa mi je animirani film blizu ali pa potem? Ja, to mi je to dal, ja, nek izziv za to, da sem pač to oživljal, neke svetove malo drugače, to se pravi, da je lahko dvodimenzionalno, lahko je pa tudi večdimenzionalno, to se pravi, ampak to je še zraven še tisto, kar sem omenil, ne, da je čas in da se igraš s časom pa z zvokom in je to en tak komplicirana zadeva in očitno mi tudi to odgovarjalo, vsaj en čas, zadnja leta sicer ne počnem to, ampak to prepuščam to delo svojemu sinu, ki je študiral animacijo na Češkem in on se temu bolj posveča. Če gledate danes, kako recimo se je ta čas ilustracije spreminjala, kako se je strip razvil, mogoče se lahko vidi en ta razvoj v tem času, ko ste vidirali in tudi sicer širšem slovenskem prostoru? Kar se slovenskega prostora tiče, je ta obogaten z kar s enim velikim številom izvrstnih novih ilustratorjev, ilustratork, filmskih animatorjev. Prav razcvetela se je ta slovenska ilustracija, to vidim, tako da sem vesel tega in seveda je to plod pravzaprav tudi te akademije za likovno umetnost, ki izobražuje te mlade ilustratorje, kar včasih ni bilo toliko poudarka na tem. Zdaj pa je tega veliko in hkrati je pa seveda tudi precej glede teh ogromnega števila založb, je tudi precej te pocukrane ilustracije, ki pa je večinoma uvožena, se mi zdi, ne? In založniki tukaj igrajo pač eno poceni igro, verjetno s tem uvozom te neke manj kvalitetne ilustracije, manj kvalitetni knjig, mislim, tudi tako morda je še ilustracija še v redu, ampak notri potem, ko prebereš, pa ni prave vsebine. Ampak mislim, no, za ilustracijo slovensko se pa ni treba bati, ker je le nekaj založb, ki pa goji kvalitetno ilustracijo. Ne. Bi lahko rekli, da je slovenska ilustracija počem specifična, da ima neke svoje prepoznavnosti v primerjavi z kakšno drugo? Ma težko bi rekel, da je slovenska ilustracija tista, da bi rekel, zdaj pa to je slovenska, ampak imamo kar nekaj znani ilustracije od starejše generacije, pa tudi mlajše, ki dobivajo odmev v svetu, ne, in je tudi interes od zunaj, ne, iz sveta za nekatere velik pravzaprav, ne, da bi težko rekel, da mi izstopamo zaradi tega in tega, kvaliteta je eno, seveda, da izvirnost je eno, da na izviren način pokažejo neke naš svet pa naše podobe, ne. In je morda to zanimivo, pa tudi sama čisto likovna podoba, mislim, ta podoba prava, ne, je dobra. Čitno urednike, pa recimo tudi neke
knjižnice, recimo Jugendbibliotek v Minhnu, se tudi navdušuje nad našimi mladimi ilustratorkami, recimo ta Maja Kaselic je odlična svojo Deček in hišo, ki je naredila knjigo avtorsko brez besed. Primer, ne? Tako da so pa še drugi, tako da bi jih kar težko vse, bi se zamiril, če bi vse našteval, pa koga spustil. Kaj pa recimo glede tehnike, se danes tudi tukaj pozna recimo digitalizacija ali pa te novi pristopi k ilustraciji ali ta vendarle ohranja neke svoje recimo tiste primarne lastnosti? Ja, vidim med mladimi ilustratorji, da je ta tehnika digitalizacija kar prisotna, da je to uporabljena. Upravljen nek nov način pravzaprav barvanja, recimo, ne? Oni poskenirajo svojo risbo, pa potem pobarvajo ali v računalniku. Jaz se v računalnika recimo bolj izogibam in raj se vračam k svoji mizi, ne? In kar piš z roko in rišem in barvam. Ne? Tukaj pa vidim, da pa mladi to obladajo in rezultati so pa res dobri. Tako da me prav veseli, da so tako fleksibilni in dovzetni za to tehniko. Slišali ste pogovor z Marjanom Mančkom, ki je nedavno prejel nagrado Saša Dobrile za življenjsko delo na področju animacije. Pogovor je nastal leta 2017. Z Mančkom se je takrat pogovarjala Aleksandra Saška Gruden.